Kako je zdaj z vizijo glede gradu Borelj, kakšni so načrti, kako je glede sodelovanja s temi vsemi pobudami, če mogoče lahko malo poveste? Ja, fajn je tako zdaj na koncu, ne, pričakovati, da bom iz ministrstva prišel glas o vizijah, pa o ne vem kakšnih velikih projektih, ki jih imamo za tem zgradom. Pač Borelj je za ministrstvo eden od objektov, eden od gradov prve pač kategorije, ki jih ima. In z denarjem, ki mu ga določijo na vladi, pač iz proračuna, se potem petkrat obrača tista sredstva in jih razporeja na različne pač račune, konte, ne, se pravi od vzdrževanja do nekih, od tekočega vzdrževanja do nekih investicijskega vzdrževanja, do nekih pač posegov malo bolj resnih. Zdaj, kot je bilo že rečeno, jaz tudi vsega ne vem, ker toliko časa nisem niti tukaj, predvsem sem pa pač se z Borlom začel ukvarjati v bistvu letos. So bila na razpolago v prejšnjih letih evropska sredstva, tako zaželjena seveda, in tako, da so se za prejšnjo perspektivo, vem, da so se recimo štirje ali pa tri objekti iz tega fonda obnovili. Prosim? No, sedem recimo, jaz vem za štiri, hočem pa povedati to, da je pač ta denar to iz evropskega sklada to pripomogl. Ko se je prejšnja perspektiva končala, je pač iz neznanih razlogov prišlo do tega, da pač ministrstvo v tej perspektivi nima rezerviranega nobenega denarja. Iz tega fonda ali pa z teh regionalnih skladov, tako da je vsa teža tazga ali drugačnega obnavljanja na pač domačem proračunu. Ne. Domač proračun pa, naš proračun pa vemo, kakšen je, tako kot nam pač kot vlada zmanjšuje vsako leto, se pravi, se tudi na teh postavkah pač ta sredstva zmanjšujejo. Zdaj, to je tako pripovedovanje, recimo suhoparno, pa se ne se zdi, da prav zmeraj eno in isto, ampak jaz moram kljub temu povedati, ne, kljub dobri volji na raznih straneh, kljub evidentnim, ne, prikazom propadanja in z minimalnim in nekih manjkajočih opek ali pa lukenc, ki povzročajo pol celo devastacijo, pač zato je potrebno veliko denarja. Za tako kompleksne zgradbe je potrebno veliko denarja in dokler se tega nekdo ne bo zavedal, bomo pač obsojeni na neko krpanje, tako kot se je pravzaprav tudi do zdaj to dogajalo ves čas. Sej vi veste, da tam je bila streha obnovljena, no, ampak pač zakaj pa žlota pušča, recimo, ne, pa dol se cedi voda, pa kako je bilo na njegovi, ki se vse okrog obnovil, ta glavni del, star grad, se pa glih zdaj sesu. Se ga lahko vi verjetno imate tudi kje poslikanega, ne, glih zdaj se bo sesu. No, in to je in tako dalje. Pejte v Vintuš, se je goba prežrla vse komplet leta 2002, so mi rekli, meni, da pa so bila pa streha, pa žlebovi, pa vse nekaj je bilo narejen. Jaz sem bil pred tremi meseci prvič tam. Lejte, prežrt je, tist je sam za nasmetišenco, pa adijo. Ne? Recimo, kot nepoznavalec govorim te zadeve, ampak pač to, ker sem od stroke, to razumem, kako se to dela, kako se je to delal, tudi razumem, kaj se je želelo s tem narediti, ne, mal na to občino, mal na uno občino, mal na tretje občine, pa ti županke bolj pritisnu, no pa dajmo te še za streho, pa tudi ta neka splošna misel, ne, dajmo strehe poštimati, pa bo že nekak, ne, pa so se strehe pa žlebovi nekak naredili, pol pa naslednjih 20 let ali pa 15 let nič. Ker pač ni bilo denarja, ker ni bilo na vrsti, ker se je nekaj drugega dela, ne? In kot rečeno, za
nekako, ne, za silo se je ta evropski denar urinil tle not, da so vse ti objekti naredili, ki jih zdaj pač imamo v kompletu narejene. Ne? Recimo. Pa tudi tle, ne, recimo, ko greš na Vipožah, recimo Vila Vipože je ena sicer srečna zadeva, jaz bil zraven, pa zato vem, z upravljancem. Ne? Občina je pač zavod ustanovila in ta zavod je tako propulziven, tako recimo ti ljudje, ki vodijo to, ne? Recimo tudi sposobni. Poleg tega, da je sama vila objekt kot tak tudi ravno dovolj velik, recimo, da se ga da pa pravzaprav dobro upravljati. In je to neko zagotovilo, da bo ta zadeva živela. Ne? In se upam reči, da bo šla recimo v tem smislu, ker naprej, ker moramo vedeti, da tisti trenutek, ko nekdo prevzame tak objekt, kot je grad, v upravljanje, pač je jasno, ne, da prevzame vse vzdrževanje, vse zadeve na svoja pleča, financira te zadeve, ker je denarja pa tega je po zakonu in tega more nazaj vračati v proračun, ne, ker je tudi ten sicer nonsens, ne. Ampak marsikatera tak objekt, ne, sej kolegica itak to ve, pa tam, ta druga kolegica še bolj, se je koliko raznih poskusov bilo za oddati za upravljanje, da bi kdorkoli prevzel kaj v takem stanju, kaj investiral, pa potem kar že iz tega naredil. Ma ga ni, lejte, za en evro nobeden na prevzame zadeve. Zakaj? Zato, ker nobeden ni pripravljen dati 5000 evrov v tak objekt in potem skrbeti za njega. Ker v take objekte gre ogromno denarja, grejo ne vem koliko, mogoče bi javno-zasebno partnerstvo tle tudi ne funkcionira, pač ker se ni tazga obračanja denarja. Tako da tle je sam ena zadeva. Ne? Tako, ker pač se je tudi drugje, se v Franciji glih tako. Tle mora država se zavedati tega dejstva, da gre to za kulturno dediščino, ki jo pač morajo ohranjati. In tako, kakor ne vem, se ohranjajo brižinski spomeniki, potem, ko se posamezni kosi elementi te dediščine, ki je last vseh nas in pač naših zanamcev, ravno tako je pač en kos enega objekta, tazga ali pa kakšnega drugega. In ker ne vemo zakaj, zato ker seveda vemo zakaj, ne? Ker je pač prejšnja oblast je videla v teh ostankih, ne? In grofi in bežijo in jih je treba, ne vem, je treba požgati in tako naprej, je to tudi manifestirala na ta način. Ne? Zato so pa razne hiralnice, pa razne, da ne rečem kakšne, ne? Ustanove za kakšne otroke, pa tako naprej, pristajale v teh objektih. To se je pokazal, to se je neposredno pokazal odnos do tega, ampak mi smo rekli, prejšnja oblast itak, ne, so rekli, zdaj le nimamo denarja, zdaj na investiciji bomo malo počakali, 20, 30, 40 let pa bomo pol začeli. No, pa pol je mnogo tega propadlo, pa nič ni bilo treba. No, ampak zdaj tudi v zadnjih, v tej oblasti, to novi, ni videti, pač jaz ne vidim nič kakšnega boljšega odnosa do tega, ali pa pravzaprav neke te celovite upogleda na to. Ampak lejte, sej, če za vodo nimamo občutka, ne? Sej bi vodo prodajali, ne? Ki je javno dobro za vse nas, pa menda tudi in ni nič hudega za eno tako zadevo. Ne? Da bi jo dobesedno zaščitili in jo pač peljali tako, da bi jo pač, da bi veljala za tisto kulturno dobro in tisto, kar je potrebno ohranjati tudi za rodove. Torej, ja, zdaj v tem paketu, kot sem rekel, letošnjih tegale, zdaj tega obdobja, naslednjih let, se je ministrstvo na nek način, se je ministrstva priborila neko manjše, zdaj bom konkretno govoril, povedal sam neko zadevo okrog investicije tukaj, za 5 projektov iz ministrstva za okolje in prostor, za prezentacijo njihove
nekoga programa Natura 2000, pač nekaj objektov, med njimi pet objektov je, dva sta lokalnega značaja, se pravi, bojo občine poskrbele za mokrišče tamle dol na Igu. Sicer je pa bil zbran Borel, pa Snežnik, pa na dvoru železarna, ne, Auersperg. Torej, to je nekaj malenkostnega, milijon pa pol na razpolago, da bomo mi, in te kontakte smo že naredili in z zavodom, z Mariborskim ZVKDS-jem in pač tudi zavodom za varstvo narave, ki je pravzaprav tisti, ki bojo nam nekako diktirali pa povedali način ali pa lokacije tiste, ki so za njih zanimive v kontekstu tega gradu, ključno seveda z teraso, ki je zelo zanimiva in te točke ne bi mi ali pa to pot neko ali pa to, en del tega ne bi to tako obnovili na ta način, da bi bila možna potem ta interpretacija tega programa ali kako bi rekel te Nature 2000. Torej mi kot podredno, ne, Ministrstvo za okolje in prostor bomo pač to izvajali. Ima ministrstvo potem še v pripravi ravno to, ker smo gledali, so bili pač narejeni popisi za odvodnjavanje pa za sanacijo žlote pa nekih teh zadev recimo, ki se bo verjetno še v letošnjem letu tudi realizirala. Drugo, no, ta tretji sklop je pa tudi, zdaj tako povezujem, pa povezavi s teraso, se pravi s tem nekoč s palacijem, zasutim in istočasno, ki se pokriva s tem za sanacijo plazu, brežine in pa tudi tega dela terase, ki je tudi v fazi pripravljanja načrtov za sanacijo. Tudi tukaj seveda za VKDS zavod sodeluje in so ravno pred kratkim pogoje dali za in obnovo te terase, ki je tako zdaj nekako postala ta ključna točka, ampak seveda ne na ta način, kot bi se bali ali pa vi, ki ste govorili o tem, da se bi to, kar bi verjetno tudi izvajalec rad naredil, ampak na hitro posaniral pa malo utrdil zadeva, ampak gotovo se bo zadeva morala arheološko in sicer dobro obnoviti in spelati. Tako da tudi tle je ministrstvo zraven pač z tole direkcijo za ceste ali kako že so, ker bomo mi financirali ta del obnove. No in to je tudi vse zdaj tako na kratko, kjer naj bi lahko, kjer bo ministrstvo participiralo ali kjer bomo lahko karkoli nagrado počeli.